Снежного торга. Добър вечер. Песми Милана Деклеве о času in biti v pesniški zbirki Čistost tega jutra. Roman Sama Ruglja o odnosu med sinom in očetom Samomočni preživijo in kratek roman Hane Bervuc o temnih ozadjih interneta z naslovom Vse to smo videli. To so dela, o katerih bomo govorili o oddaji iz knjižnega trga. Recenzije so napisali Jure Jakob, Marica Škorjanec Kosterca in Ana Geršak. Milan Dekleva, eden najbolj sostranskih slovenskih literarnih ustvarjalcev in eden od tiste vrste besedovalcev, ki z leti postajajo vse bolj okretni in zmogljivi, nas je razveselil z novo pesniško zbirko. Čistost tega jutra je njegova že 27. Izdala jo je mariborska založba Pivec, vanjo pa se je poglobil Jure Jakob. Ni tako redko, da se osebni literarni slog, kakega uveljavljenega in v resnici izrazitega avtorja, z leti nevarno približa literarni maniri, ki izmanjkuje živega soka. O branju Čistosti tega jutra Milana Dekleve pa me niso spreletavale misli na kaj takega. Nasprotno, zlahka se prepustiti barbotališču in hudourniškemu toku bistrih pomenskih sokov, zasukov in obratov, s katerimi Dekleva bravca vleče skozi zbirko na podoben način kot v prejšnjih, a hkrati presenetljivo sveže, prenovljeno in prerojeno. Zbirka ponuja kar zajetno bero pesmi, natančna in pronicljiva piska kratkega spremnega besedila Petra Koršič jih je naštela 75. Večina pesmi je kratkih ali srednje dolgih, vse so brez naslova, razporejene pa so v tri ločene sklope s samostojnimi naslovi – časi, dnevi, obrazi. Milana Deklevo čas vznemirja že vse od začetka njegove umetniške poti, še posebej izrazito pa od konca 80-ih let prejšnjega stoletja, ko je svojo poezijo začel na izviren način beležiti duhovne koordinate postmoderne oziroma postmetafizične dobe. Gre za čas oziroma natančneje časovnost v filozofskem pomenu. V dolgi zgodovini evropske metafizične misli je imela tradicionalno privilegirano mesto in bila sveti gral največjih umov in najdaljnovidnejših umetniških snovalcev, tako ali drugače razumljena večnost. Ob koncu drugega tisočletja pa se je na duhovnem zemljevidu to skorajda obrnilo na glavo. Primat je prevzela časovnost. Spremembo paradigme verjetno najbolj lapidarno ponazarja kar osrednje filozofsko delo Bit in čas Martina Heideggerja, enega najvplivnejših mislecev 20. stoletja, ki je neposredno ali pa prek odmevov vplival tudi na snovanje Milana Dekleve. Temeljna ontološka vprašanja o smislu biti se zdaj razpirajo na obzorju časovnosti. A obzorje časovnosti ima veliko obrazov. Njihovo število je praktično neomejeno, kajti čas, dokler traja, nenehno priteka iz nedoločenosti in odteka v nedokončanost, bi lahko rekli po branju prvega sklopa Deklevove zbirke Čistost tega jutra. Fascinacija s časom nikakor ni enoznačna, ampak polna ambivalence. Če v eni od pesmi beremo Občudovalec in vernik časa sem, pa po drugi strani govorec pesmi na različne načine izraža svoje antagonistično razmerje do časa. Čas je tako tudi trmoglavi otrok, ki človeka noče povsem sprejeti vase, ker bi potem moral skupaj z njim umreti, beremo v prvi pesmi. A čas preživi, mi pa v času ne. Zato je človek v razmerju do časa slej ko prej obsojen na tujstvo, ne domačnost. Toda čas, kot beremo v drugi pesmi, je tudi aktivist in vratar, ki svojim nepreklicnim obličem minljivosti stvari na tem svetu preobraža na ta način, da zasijejo v osupljivi lepoti, kot rdečkast češnje v les, potem ko ga poskoblja mizar in mu vdihne obliko. Čas je tisti, ki vsakemu posameznemu bivajočemu na tem svetu podeljuje obliko, prepoznavnost, identiteto.
A presenetljivo, na vse skupaj je mogoče pogledati tudi iz drugega zornega kota in reči tako, kot pravi pesem, posvečena pokojnemu Marku Sosiču. Nič na svetu ne potrebuje časa, če se noče ujeti v obliko. In v nadaljevanju? Kje so oči za neuresničeno, notranjo zmožnost nastanka? Čutim razprtost iztegnenega kota, ki stopa v svobodo premice. Kaj pa morje? Kaj pa njegova svoboda valovanja in plimovanja? Čas torej vendarle ni poslednje obzorje, ki se ga dotika deklevova poezija. Obstaja nekaj ontološko relevantnega, kar se izmika njegovi vseobvladljivosti, nekaj, kar je, kot pravi citirana pesem, povezano s svobodo in zmožnostjo nastanka, se pravi stvariteljstvom. Ni to tisto območje, ki je bilo tradicionalno povezano s pojmi, kot sta večnost in neskončnost. Ampak naloga poezije, kakršni je zavezan Milan Dekleva, je, da vznemirja s presenetljivimi pogledi in sopostavitvami različnih perspektiv, s fantastičnim obiljem oblik snovnega in inteligibilnega sveta, ne pa da s holastično monotonijo pospravlja odgovore v predalčke. Poezija je življenje, ki utripa v času, pesnik pa, kot beremo v zgoščenem tristihu, velikansko neiztrohnjeno srce v oceanu nemega prostora. Milan Dekleva je bržkone najbolj filozofičen slovenski pesnik. S tem ne merim le na tematsko razsežnost njegove poezije, ki je očitna, ko značilno miselno ostrino, ki se ves čas giblje na robu paradoksa, upesnjuje filozofsko-univerzalne teme biti in niča, časa in večnosti, eksistencialnega in zgodovinskega smisla, ampak tudi na notranjo držo in nastrojenost lirskega subjekta teh pesmi. To je drža neusahljivega čudenja in nekako vselej vedre presunjenosti. To je še posebej izrazito v pričev fenomenov, kjer bi bila mogoča ali pa celo pričakovana drugačna drža. Tudi minevanje, izginevanje, temna senca, ki postopa s pesnikom, pesem obsije žarko svetlobo. Tudi tja pesem pristopi z besedo do roba napolnjeno s svetlobo in igrivostjo, tudi humorjem, včasih ludističnim burkaštvom. In skoraj vedno z jezikovno slastjo, ki se veseli gibčnosti besed in se jih hvaležno prepušča, jo ob vsaki priložnosti prijazno izvablja. Pesnik je pridno, sposobno bitje, vselej je na delu kot okretna in neumorna gospodinja, gospod, ki se udinja pesmi. Čistost tega jutra Milana Dekleve je pesniški dokument prevzetosti nad bivanjem, obiljem bivanja, prekipevanjem biti in niča. Tudi v zadnjem ciklu z naslovom Obrazi, ki je poskus imaginativnega oživljanja v duhovno prezenco velikih žensk iz zgodovine zahodne umetnosti in poklon spominu na njihovo praviloma tragično osebno usodo. Tudi tu lahko ponovimo za Deklevo. Pesem je preobilje. Tudi zato je zbirka Čistost tega jutra hvaležno branje. Priporočljivo branje za naš nehvaležni čas. Thank you.
Samo Rugel je svoj drugi roman Samo močni preživijo oprl na izročilo ameriškega cestnega romana in filma. V spredju pa sta oče in sin, ki raziskujeta zahod Združenih držav Amerike in predvsem gradita svoj odnos. Delo je izdala založba Umko, o njem piše Marica Škorjanec Kosterca. Drugi roman Sama Ruglja z naslovom Samo močni preživijo je na prvi pogled potopisni roman, ki opisuje 9-dnevno potovanje očeta in sina. Začne se s poletom iz Ljubljane v Pariz, nadaljuje pa z vožnjo po ameriških prostranstvih od Los Angelesa do Houstona. A ni samo to. Divjina. Beseda sama je glasba. Edward Abbey. Zgradba romana je klasično okvirna. Založnik SR prejme rokopis neznanega mladega avtorja s priloženim pismom. Moje ime je Jean Ropret. Sredi ameriške divjine se nam je z očetom zgodilo nekaj nepredstavljivega. In to je moja zgodba. Pošiljam vam jo, ker se mi zdi, da imate radi ameriško naravo. Založnik se po prebranem rokopisu, potem ko se posvetuje s hčerjo, odloči, da je knjiga vredna izdaje. Pripoved je pisana v obliki prvoosebnega dnevnika 18-letnega srednješolca. Prva dva dneva sta opis vsakdanjega, dokaj razgibanega življenja povprečnega ljubljanskega dijaka, ki s prijateljem osvaja bližnje vrhove Polhograjskih dolomitov in trenira kickboks. Za svoj 18. rojstni dan pa uspešno opravi šoferski izpit. Po ločitvi staršev že od 9. leta živi pri mami. Z očetom ima le površne stike, največ se družita v kinu. Očetovo darilo za sinov rojstni dan naj bi bilo enotedensko potovanje po Ameriki v kraje, ki jih je oče Sebastian s prijatelji prepotoval že pri 17. letih in ki so v njem zapustili neizbrisne sledi. Svoje poznavanje in doživljanje ameriških puščav in sipin, ki jih je videl pred 30 leti, želi predati nekoliko odtujenemu sinu, zato spremeni prvotni potovalni načrt in se izogne najbolj znanim turističnim točkam, kot sta Las Vegas in Veliki kanjon. Med celodnevnimi vožnjami v najetem poltovornjaku se razvija živahen dialog, ki razodeva različne nazore dveh generacij. Sin marsikatero očetovo mnenje sprejema s pomisleki, vendar njuno soočanje ni žaljivo. Pogovarjata se tudi o filmih, zlasti pa o rokovski glasbi. Žanu se marsikaj, kar ceni njegov oče, zdi precej zastarelo. Roman sestavljajo trije deli, poimenovani po kultnih cestnih filmih oziroma romanih: Goli v sedlu, Na cesti in V divjini. Poglavja so označena po dnevih tega nenavadnega potovanja, od prvega do zadnjega, 9. dne. Pot po Ameriki jo vodi od pristanka v Los Angelesu in se nadaljuje z ogledom narodnih parkov Saguaro, White Sands Big Bend, vse do Houstona, kjer si oče želi izpolniti svoj sen iz mladosti. Še enkrat bi rad poslušal koncert legendarnega bossa, kultnega pevca in kitarista Brucea Springsteena, ki je na glasbenem prizorišču že več kot 50 let in ima turneje po vsem svetu. Žan pričakuje le starce, nekdanje hipije in starinski rok, a ga doživetje večera prevzame. Očetovega komentarja nisem slišal. Samo to sem ujel, da je komad star več kot 40 let. A v sebi je imel spevnost, rokovsko energijo, močne bobne, odločen saksofon. Publika je množično vstala z sedežev, mene pa je preplavil ritem. Začutil sem valovanje in se mu prepustil. Kitarski rifi so me ponesli v višave. Za Žana je presenetljivo tudi odkrivanje očetove preteklosti, ko v odmaknjeni teksaški pokrajini obiščeta prijateljico iz mladih dni. Ta poznaje v romano kot Deus ex machina razrešuje posledice grozljivih dogodkov, saj v skrajni stiski priskoči Žano na pomoč in rešuje tragične posledice nepričakovanega zločina, kjer zares samo močni preživijo. Roman je slavospev naravnim lepotam ameriške divjine in odkrivanje vrednot generacije, ki jo je zaznamoval rok v času, ko se je druščina odpravila v Ameriko iz Jugoslavije, vrnila pa se je v novo državo, Slovenijo.
Oče Sebastian obožuje Ameriko, njene naravne znamenitosti, razvoj znanosti in tehnologije, kulture, hitro gospodarsko rast in blaginjo. Vendar vidi tudi njene slabe strani, šotore revežev v sijaju velemesta, nasilje, izkoriščanje delavcev v največji trgovski verigi z več kot 2 milijonoma zaposlenih, brezdomce, ki posedajo ob avenijah vsak svojo steklenico. Najbogatejša država se kopa v revščini. Samo močni preživijo, sama Ruglja, je knjiga o daljavah in razdaljah med deželami in generacijama očetov in sinov, o premagovanju odtujenosti in zbližanju ob skupnih doživetjih in najtežjih preizkušnjah, o skrajni stiski, nenadnem zločinu in kazni. Pisatelj delno prepušča bralcu izbiro, kako se za Žana v resnici konča nenavadno potovanje. Čudoviti vtisi, nova povezanost z očetom in nepričakovani tragični dogodki spremenijo brezskrbnega najstnika v zrelo osebnost. Tudi če se zgodba srečno konča in življenje teče kot prej, ostaja z njim tragična izguba, ki je ne bo prebolel. Vse to smo videli v naslovu kratkega romana izdahne nizozemska pisateljica Hanna Bervoets
Izjava pa se nanaša na moderatorje spletnih vsebin, ki brišejo neprimerne vsebine. Delo je prevedla Stana Anžel, v knjižni zbirki Skratka ga je izdala založba Mladinska knjiga, ocenjuje ga Ana Geršak. Kot večina fikcije, ki želi vzpostaviti neposreden stik z zunaj literarno stvarnostjo, se tudi kratki roman nizozemske pisateljice Hane Berbuc konča z navajanjem virov in pojasnilom, da podrobnosti z resničnostjo niso naključne, temveč namenske in ključne. Avtorica namreč privzema prvo osebno perspektivo moderatorke spletnih vsebin, zaposlene pri neimenovani megakorporaciji, ter v njenem imenu pripoveduje o nevzdržnih delovnih razmerah in psiholoških posledicah vsakodnevne, kaj vsakodnevne, vsakourne, izpostavljenosti najbolj krutim, krvavim, sadističnim prizorom. Hana Berbuc se tako v naslovu kot v zgodbi poigrava z bralskimi pričakovanji. O pričevanjih spletnih moderatorjev in vsebini prepovedanih oziroma odstranjenih spletnih objav se govori že dovolj dolgo, da so podrobnosti znane, le malo ljudi pa jih je dejansko videlo. Roman Vse to smo videli nagovarja ravno diskrepanco med tem, kar je ali naj bi bilo splošno znano, ni pa tudi splošno izkušeno oziroma doživeto. Pripovedovalka Kaylee ima s tem ves čas težave, ko skuša odgovoriti na vsiljivo, kot mantra ponavljajoče se vprašanje sogovornikov, ki se glasi. Ampak kaj je najhuje, kar si kdaj videla? Kaj točno si videla? Kot da bi bila groza ob videnem izmerljiva in bi jo bilo mogoče reducirati na eno samo ključno objavo, na en sam posnetek, o katerem bi se bilo mogoče pogovoriti s prijatelji ali psihiatri, da bi se travmatični učinek ublažil. Avtorica pravzaprav nikoli ne zaide v pretirano navajanje grozljivih podrobnosti, a tudi ko jih poda, je zaznati distanco, ki jo še dodatno poudarja Kaylijino sklicevanje na vodstvene smernice za evalvacijo neprimerne vsebine in to, da je roman zapisan kot odgovor na odvetnikovo prošnjo za sodelovanje v tožbi moderatorjev proti korporaciji. Kaylee in preostali moderatorji so že davno prevzeli žargon nadrejenih, ki so z robotskimi izrazi izbrisali sleherno sled človečnosti v odnosu do videnega. Posledice jezikovne odmaknjenosti se v pripovedi izražajo kot anomalije nove normalnosti. Naprimer, ko Kaylee in sodelavec začne verjeti, da je zemlja ploščata in da se holokaust ni nikoli zgodil. A tudi Kaylee se izkaže za nezanesljivo pripovedovalko, saj je zaradi konstantnega bombardiranja s šokom, tako se zdi, do neke mere izgubila stik z realnostjo in sočutje. Ob tem pa se v naslov upisuje tudi ironija. Hana Berbuc se ne poigrava le s pričakovanji v odnosu do teme, temveč tudi do same resničnosti, ki jo eksplicitno povzema. Res smo vse to že videli, res smo vse to že slišali. In kaj zdaj? Roman se na nek način ujame v lastno past, ko želi literarno nagovoriti družbeno pereč problem, vendar ne ponuja ničesar novega, razen prvoosebne perspektive, ki pa jo podajajo tudi novinarski članki, vezani na resnično tožbo kenijskih moderatorjev proti Facebooku. Vse to smo videli, vse to smo slišali, še huje, vse to smo brali. Preboj se kar ne zgodi, kot bi morda terjal obsežnejši pogled na celoto, kot bi tematika sama kričala po zaznavnejši spremembi značajev ali vsaj bolj definirani etični poziciji v odnosu do protagonistke oziroma delovanja korporacij. Pa vendar roman tudi z nezmožnostjo predstavljanja izbrane tematike v fikcijo nagovarja zagato, ki ga presega. Vračanje literature v družbeno polje, literarizacija perečih in aktualnih družbenih problematik, celo vprašanje fikcije do resničnosti. Hana Berbuc se ves čas prehaja po robu preboja, ves čas se zdi, da je bo uspelo iz novinarskega poročila izluščiti nekaj več o stanju človeštva, etičnih dilemah, razpetosti med angažmajem in vprašanjem preživetja v času in družbi, kjer je preživeti vse težje. Roman Vse to smo videli se konča tam, kjer se zgodba šele začne. Za tiste, ki se s tematiko spletnega moderiranja srečujejo prvič, je Hana Berbuc nemara res odkritje.
drugim, ki so o tem že kaj brali, pa ostaja zgolj kratko in nepretirano poglobljeno povzemanje novinarskih poročil z terena. Poslušali ste oddajo z knjižnega trga. Recenzije Jureta Jakoba, Marice Škorjanec-Kosterca in Ane Geršak sta prebrala Ivan Lotrič in Eva Longika Marušič. Glasbo je izbrala Alma Koželj, oddajo je posnela Mirta Berlan, uredil sem jo Vlado Motnikar.